Na sejmu Agritech, ki vse do nedelje 3. februarja poteka na celjskem sejmu, se predstavlja tudi podjetje Interexport. So uradni zastopnik za znamke traktorjev Fendt in Valtra iz skupine AGCO. Na prvem sejmu razstavljajo celotno paleto vrhunskih traktorjev znamke Fendt. Vendar pa Fendt ne izdeluje le traktorjev. Njihovi izdelki pokrivajo širok program, tako imenovane zelene linije, torej izdelkov namenjenih spravilu trave in sena, ter program kombajnov in balirk. V skupino AGCO sodi tudi finska znamka traktorjev Valtra. Gre za robustne traktorje, katerih prednosti so spoznala številna gozdarska in komunalna podjetja. Podjetje Interexport je v sodelovanju s slovenskim izdelovalcem pripravilo tudi izredno kakovostno nadgradnjo zaščito in vitli za uporabo traktorjev Valtra v gozdarstvu. Zanesljivo imamo na letošnjem celjskem sejmu podarek na za nas precej novem delu, to je gozdarstvo. Prišli smo na sejem z traktorjem Valtra, ki ima nadgradnjo popolnoma narejeno v Sloveniji in je že ta nadgradnja tudi v Evropi bila opažena in požela kar veliko odobravanja. Poleg zastopstva za Fendt in Valtro vam v Interexportu pomagajo in svetujejo tudi pri nakupu različnih kmetijskih priključkov. Na sejmu lahko pobliže spoznate priključke nemške znamke Amazon, ki slovi po vrhunskih strojih za obdelavo tal, plugih, branah, podrahljačih, predsetvenikih in sejalnicah, trosilcih umetnega gnoja in škropilnicah. Na razstavnem prostoru predstavljajo tudi izdelke podjetja Strautmann, ravno tako nemškega proizvajalca kmetijske mehanizacije. Sicer pa se v podjetju Interexport že 25 let trudijo, da imajo kmetje pri njih na razpolago tudi stroškovno, najbolj učinkovito opremo. Priložnost pa dajejo novim sodelavcem. Upamo, da bomo uspeli tudi tekom jutrišnjega dne, ko nas obiščejo veliko strokovnih šol vse Slovenije, najti mlade dijake in dijakinje, ki bi jim podelili tudi nekaj štipendij, da bodo potem kasneje lahko se zaposlili pri nas. Precej sredstev namenjajo prav za izobraževanje mladih kadrov. Takoj, ko se nek mlad kader pri nas zaposli, gre skozi neko proceduro izobraževanja, tako pri principalih, kot pri naših starejših kolegih in vsako leto so ta sredstva kar znatna, ki jih namenjamo za izobraževanje naših zaposlenih. Obiščite podjetje Interexport na sejmu Agritech v Celju, najdete jih v dvorani L.